Slovenija navodila za uporabo je moja nova knjiga, s katero se dotikam človeške suverenosti, individualno in skupno, in poskušam potipati puls v naši državi, videti, kaj se pri nas, v nas dogaja in to spodbuditi zato, da bi se sprememba v našem okolju dvignila na tisto raven, ki si jo vsi želimo, kajti očitno je, da nismo zadovoljni s situacijo, kakršna je, nujno pa je ponuditi tudi alternative. In take alternative ponujam v svoji novi knjigi. Slovenija navodila za uporabo temelji na citatu Buckministra Fullerja, in sicer, da družbe ne moremo spremeniti tako, da poskušamo zamenjati obstoječi sistem, ampak je bolje ustvariti alternativni sistem, ki bo naredil obstoječi sistem odvečen. To je taka ena izhodičnih misli, iz katerih izhajam. Bo tukaj stal, bom videl, kako ste reagirali. Z nami je Nara Petrovič, nekajkrat je že gostoval v naši knjižnici, tako da verjamem, da ga večina izmed vas že dobro pozna. Je priznani pisatelj, prevajalec, moderator, ekoaktivist, ljubitelj vegetarijanske prehrane, fekolog in verjetno bi lahko še kaj naštevala. Je pa tudi avtor pred nedavnim izšle knjige Slovenija navodila za uporabo, ki jo bo tudi danes predstavil in kot tudi sam pravi, je knjiga namenjena Slovencem in Slovenkam, ki smo pripravljeni objeti spremembe in tudi nekaj narediti v to smer. Pa kar prepuščam besedo njemu. Namen tega, to je bilo čisto spontano, da ne boste mislili, da se to pripravil naprej, ampak namen tega, da sem se odločil stati na tej strani, pa preveriti, kako boste vi reagirali, je v tem, da v naši družbi marsikdaj mislimo, da so stvari nepremične. In ko smo na nekem položaju, v neki situaciji, pač uporabljamo tisto situacijo, tako kot je postavljena. In nam ne pride na pamet, da bi zasukali stol.